Lepo pozdravljene, drage gledalke in cenjeni gledalci. Dobrodošli v oddajo Dobar dan Slovenija. Moje ime je Katarina Keček in v studiju pozdravljam vašega in tudi mojega starega političnega znanca, gospoda Zmaga Jelinčiča, pozdravljen in moja živjo. Drago kolegica Ana Marija Mitić. Lepo pozdravljena, Katarina, in seveda gospod Zmago. Ja, seveda, kako. Tako vas kličem, gospod Zmago ali gospod Jelinčič, kaj vam je bolj všeč? Ja, jaz mislim, mi dva sva se že pred 25 in podobno leti tikala. Zablana pas, mater. Benti. Smo že začeli. Dobro, super. Sam to, da sem pripravljen. Ja, sam da pojasnim, sem toliko let sem bila novinarka in sva se z Magotom seveda srečevala v parlamentu. Vsi dobro vemo, ne, da, pa še da je, kje, ne? Pa še kje, ja, da je Zmago zelo gostobeseden, direkten, ne, tudi predrzen doskrat, ne, potem vas poznamo. Ne. Dolgo let vas ni bilo, znova ste se vrnili v medije, vidim vas posod. Kaj se dogaja? Kaj povsod? Videla sem vas na parih televizijah, ne smem delati reklamo. Ja, kaj se dogaja in kam ste se vrnili? Na slovenskih televizijah sem bolj malo, ne? Tako da hvala, da ste me povabili. Drgat sem dol na jugu, Republika Srpska, pa Srbija. Tam me z veselem poslušajo, ker lahko povem, tle pri nas jem pa ni všeč. Včasih kaj posnamejo, pa zrežejo, tako da je po svoje potem. Da bi me pa v direktno oddajo, pa me nočijo, ker se bojijo, da bom kakšno resnico povedal. Ne? Pa ne morajo zrezati ven. Ne? Tako da, ampak evo, gremo nazaj v politiko, čez 2 leti in par mesecev bojo volitve. Tudi zdaj bom probal na evropske volitve. Bomo videli, če je naš narod malce zbrihtal, pa da bo videl, da rabi nekoga, ki bo Slovenijo dvigal, ne? Pa ki bo tlačil Slovenijo, tako kot jo zdaj teli poslanci, ne levi, ne desni, noben ne dela za Slovenijo, delajo sam za sebe. Tukaj bi se lahko celo strinjala, prvič po dolgih letih. No. Ja, ampak je res, ne? Ker je zanimivo, ne? Levica je tako na tako imenovani levi strani. Oni bi uničili vse, Ruse bi uničili, Slovence bi uničili. Ni to toliko več na levi strani, gospod Jelinčič. Opažate, da so se usedli na funkcijska mesta, da skrbijo sam za sebe, pa za svoje poslance. Da jih več ne zanima toliko ta njihov program. Sorry, mi grede še vedno vodimo vojno, proti kateri so oni absolutno proti, a ne? Pa v vladi so. Kdo je proti vojni? Ja, Levica. Levica je proti vojni. Levica sama ne ve, kva hoče. No, vse to je drugo vprašanje. Trobi tisto, kar vlada komandira. Oni, ki so v Evropskem parlamentu, delajo pa, kar jim reče una komandantica, una van der Leiderova, ali kako je že, ne? Gospod Jelinčič, želite v Evropo, v parlament, ali kaj tam je English language, tam je vse? Treba jih je odznotri. Spožret. Trojanskih konj? To je taktika. Čreda trojanskih konjev je Bendiš. To so pa še ti ostali konji, s katerim boste... Kdo bo prvi konj, ki gre v Brusel, gospod Jelinčič? Mislim, mora biti ta glavni konj, žrebec mora biti tist, ki vodi čredo. Ne? In če ima žrebec jajca, tako, ki jih pri naši nimajo tam noter, imajo Hrvatje, vsaka čas Hrvatom. Jih ne maram. Ker vem, kaki so, ampak se pa postavijo za svojo državo, tako da noben od naših. Recimo tudi tale tako imenovana desnica, ne? Van der Leiderova, ali kako se že piše, je zmeri bila proti Sloveniji, ne? Vedno. Ampak gospodje iz tako imenovane desnice so zmeri podprli, ker je njihova vodja v ljudski stranki, a ne da, in morajo delati, koliko kar šef reče. Če je to trgovina v politiki, biznes, ker vi zelo dobro veste, ne, po 30 letih, ne, zato me pa zanima, oziroma očitno vam je bilo pokoj v dolg čas, oziroma na vaši hiši na morski obali, in čutite potrebo, da se vam življenje spet malo razburka, malo dvigne, se zato vračate v politiko, ker je dolg čas. Jaz imam dve hčerki. Ja. Ena je 20, ena je 17 let. Kako so hitro zrasle. Blazno. In hudič je to, da jaz ne bi rad videl, da živijo v eni državi, kjer bojo črnci vodili vse skupaj. Kaj je črnci, gospod Jelinčič? Ja, kje pa je noter? Kje je polhen? Sveda, da jih je sam. Dobar, zdaj bodo črnci kar prišli. Ne. Treba je vedeti, da zdaj želiteli, ki dobijo tole začasno dovolenje, lahko že volijo v lokalnih skupnostih. A ne de? In pol se bodo prvo... Še malo, ja, in še malo pa bojo dobili dovolenje, da na državno-zborskih volitvah. In je samo čakan, kdaj bojo šiptari prevzeli pozicije in bodo lahko imeli svoje župane.
je v bistvu Albanija dela zelo bistro, zelo široko potezno. Ali imajo že, to je, Slovenija bo četrta albanska država. Ta prva je Albanija, ta druga je tako imenovano Kosovo, ta tretja je Makedonija in četrta bo pa Slovenija. Če jaz zdaj prav razumem, torej niso več glavni kamen spotike pa glavni protivnika, ne, oziroma ja, nasprotnik ja. Čefuri, zdaj so migranti pa Albanci. Ne, za Čefurje se ve, tisti, ki so se aklimatizirali in so sprejeli slovenske navade in tako naprej. Kako mi dve, Ana Marija. Ja, no, ja, hvala Bogu. Ja. Obe dve sta Čefurke, ja vem, da... Ja, kaj, dobro. Ampak mi dve sta lepo asimilirani. Ali ima zmago, le, lepo govoriva slovensko. Navadili sva se teh slovenskih navad in tudi šole slovenske sva končale. In rodile sva Slovence, je to dober zmago, ali kaj zdaj? Dobro. Zdaj pa mi te smo v redu, ali kaj? Enega, ampak je sin, mogoče bo pa on žrebac ta pravka. Ja. Jaz sem svojo dožnost. Konsko prego ja. In vse. Jaz sem šalo na stranu. Matere do popolni si spomnila, sem rodila 4 otroke. O. Gospa Ana Marija ima še pred sabo še 3 kroge za steča, ne, da bo dopolnila. Aha, zdaj so že moji jajce vodi, tukaj le namizni, dobro. Evo zmago, ja. Vidite, pa smo hitro prišli do teh organskih stvari, ki jih tako radi naslavljate. Kaj bo rešilo Slovence, me zanima. Slovence, iz vašega gledišča. Ne vem kako. Najprej je treba spremeniti šolski sistem. Šolski sistem je gaber zasrav do konca in to namerno. Namerno s permisivno vzgojo. V bistvu je to en način, kako uničiti narod. Jaz bi takoj 9-letko kupila. Švede, se ti kretenizem. In če hočeš ti uničiti narod, jim uniči izobrazbeni sistem. Šolstvo jim uniči, nič drugega. In v slovenskih šolah se slovenski jezik je nekje tam od spodaj. Noben se ne... Ni res, ne, pretirave, mi dve smo imene slovenskega jezika, ne, še pa ni govor, ker vem, ne ja. Poznajo vec. Par ur tedensko. Vec ne poznajo podredi, ne, zdaj so sam spremenili izraze, zdaj ni več stavek, ampak je poved. In taka jajca. Razlika, gospod Zmago, med stavkom in povedjo. Poved je stavčna struktura, ki lahko vsebuje več stavkov. Se upravičujem, jaz smo rada ti lingvistične minute, pa rada sem načitacega. Tudi podredje, pa samostalnik, pa glagol, pa vse no, to. No, kaj imamo pa zdaj? Kako se reče glagol? Zdaj ste pa sam stranjamo, a ne Zmago. Mislim, pizdija totalna. To... Pip, pip. Ja, Zmago, ja. A veste, da je 85% Slovencev funkcionalno nepismenih? Na žalost, če tudi so končale ja. Slovenske šole in so se rodili zato pravim, ker so za nič te šole. Slovenske zgodovine se ne uči. Pejmo tamale vprašati, če kaj vejo o karantaniji. Zelo malo. Nič. Skoraj nič. Vprašaš, a ti veš, kdo je bil Tito? Tudi to ne vejo. Odprta usta. Nič ne vejo, ker jih ne učijo. Ne vejo, učijo je pa, niti učijo Pušnik, pa. Niti Demos, niti Drnovšek. Pač vse pozabljajo, ljudje imajo spomin zlate ribice. Pa, spomnijo se pa za včeraj, pa za jutar. Mislim, te lite zadnji, to ni treba. To se omeni, to se sprejme, ampak svetovni dogodki iz slovenske zgodovine morajo biti pa na prvem mestu. In jaz bi povečal število zgodovine, tamle noter, pa slovenskega jezika. Ker jaz smo tudi sekretarje v parlamentu, pa pravniki s pravosodnim izpitom, pa sem jaz moral slovnično popravljati njihove tekste, ker drugače jih tudi hudič ne bi zastopil. No, od pravnikov tako se je težko kaj zastopati. Ne, ker... Dobro, kdo pa je tisti, ki ima vrednost v tej Sloveniji, če smem vprašati, gospod Jelič, lahko še po vašem mnenju? Oja. Periferija je še zdrava in še ena stvar, en pregovor pravi, da lepe ženske in velike reke prihajajo iz periferije. No, s tem le bomo zaenkrat zaključili, pa boste nadaljevali takoj po oglasih, trenutek za popravilo make-upa, za kontemplacijo, vrnemo se čez nekaj minut, bodite z nami. Lepo pozdravljene, dragi gledalke in cenjeni gledalci. V našem studiju je bodoči poslanec predvidevan in politik Zmago Jelinčič, ki se znova vrača v politiko in kot kaže bo razburkal, bom tako rekla, in medijske in pa tudi druge vode, kaj ne da? Nedvomno. Ja, zdaj, oba dva veva, ne, na kaj je vaša politična karijera temeljila na zadnjih 30 let. Ne? Nočem biti groba, a bom tako rekla, na podarjanju tega, da drugačnosti. Nočemo v Sloveniji, borili ste se oziroma nasprotniki ste bili Čefurjev, ne vem, še skoro. Zanima me tole z Albanci. Albanci v Sloveniji delajo že, bom tako rekla, že 50 let. V vsaki vasi, v vsakem mestu imajo slastičarno, biznis, zelenjavo,
bom tako rekla... So razlike. Ja. To bom pojasnil. A govorimo o novih Albancih ali govorimo novih, o teh? O novih. Tisti te stari, ki so prišli v času Jugoslavije ali pa mal po ja. Koncu tiste skupne države. Oni so tisti so v redu. Ja. Govorijo slovensko, plačujejo davke, otroke pošiljajo v šolo, Lidni govorijo delali, slovensko. In, ampak teli te novi, ki pridejo, moram reči, da jaz imam dost takih znancev tudi med tistimi šiptarji, prejšnjimi ja. Šiptarji. Namreč šiptari, zakaj šiptari? Šiptari so iz področja nekdanje Jugoslavije, Albanci so tisti, ki imajo albansko državljanstvo. Ja, sam tega tudi naši pravniki ne zastopijo. In je težko razumeti. Ne. Ploščica zglajena v glavi. No in tudi oni pravijo, kaj prihaja ta sodrga gor, ki je na naših ramenih, se koti dobiva socialno in potem pride eden, gre na delo, tukaj je registriran, gre na delo v Nemčijo, potem pa Evropa zahteva združevanje družin in pride najprej prva žena, pa pet otrok, pa druga žena, pa pet otrok, vsi dobivajo socialo in denar izginja iz naših žepov, ki delamo, ki plačujemo davke enim, ki tega ne počno. In to je tista svinjarija. To bi bilo treba, to je prvo, kar bilo treba urediti. Potem, zdaj se je zgodilo dol v Slovenski Bistrci, so mali šiptari tam pravijo med 9 in 15 let grozili našim otrokom v šoli, da jih bojo poklali, pobili in so rekli, da jih bojo 10. aprila prišli in jih bojo postrelili. Vse policija ima podatke, ki je že tudi ravnateljica dala naprej. Ljudje se bojijo porka fix in v Švici nekaj takega, da bi se zgodil, tudi če ima državljanstvo, mu vzamejo državljanstvo in njega in celotno njegovo familijo ožijo in širšo izženejo iz Švice. Ja. Če hočeš imeti mir. Ampak, če ne bomo veste, pa imeli take, kot so... Ja, ampak Zmago, veste, da pri nas, bom tako rekla, na srečo, 95% migrantov sploh noče ostati v naši državi, na srečo, mi smo samo... mimo hod v države, kjer njih zanimajo. Jaz rečem res na srečo, da nočejo tukaj pri nas ostati. Ja. Lani se mi zdi našo državo okoli 60.000 pač ljudi prihodilo. Mi se ne moramo izogniti temu koridorju. Begunci so hodili in bodo še vedno hodili skozi našo državo. Kaj je problem? Kako, oziroma, kakšen je vaš predlog, ker naša vlada trenutno nima nobenega predloga? Mate vi? So pa na nogah, tako. Da se želi v Brežicah. Mate vi, kakšen predlog? Dom so rekli, da sami meščani... Sam ne na vlake pa ven iz države. Sam ne tega. Devo, ne, evropski civiliziran... Na ladje. Ja, ne moramo na ladje. Se veste, da nimamo glih velikega morja, ne? Tudi ladje ja, nimamo. Na žalost je naša vlada tudi slovensko morje dala Hrvatom. Ne? Tako. Ne? Ampak glede teh, ki grejo čez Slovenijo. Ja. Slovenija jih vse zapiše in jih registrira. In pa grejo ven. V kratkem se bo zgodilo, da bojo začele evropske države vračati vse te migrante v tisto državo, kjer so bili prvič registrirani. Kar pomeni, da bomo mi tistih lanskoletnih 60.000, pa še unih eno leto prej, pa letošnje leto, dobili vse v Slovenijo. Res je. In potem jih bomo poslali v Hrvaško moramo, in Hrvaška jih bo poslala ne, v Srbijo. Ne, ne. Ostali bojo tukaj, ker smo jih mi registrirali. Hrvati jih niso registrirali, ali on se jih pripeljali do meje, pa evo tamo. Ampak zmaga Slovencev tako ali tako primankuje. Ja, pa da bomo že nekoč v zgodovini niste bili. Lejte, vse se vremenje. Smo bili vsi nekoč črni, ki smo iz Egipta, Mezopotamija in iz tiste, in smo imeli vsi veliko, in smo imeli veliko več barvila, pa se je potem zaradi ženskih... Mezopotamija je Iran in delno Irak. Tam niso črni ljudje. In civilizacija izvira... Ja, sej tudi sonce močnejše, ne? Ja, tudi tam je sonce močnejše. Tako ne mešati mezopotamce mešati z Afriko. Ne, to pa ne. Kako bi vi rešili? Jaz verjamem, da imate neki projekt, ker boste, bom tako rekla, vaš vstop v parlament gradili tudi na tem perečem problemu, torej na ilegalnih migracijah, ker se s tem zelo veliko ukvarjate, tudi na socialnih omrežjih. Zdaj, mislim, da sem nekje v vašem programu, če rečem temu novo obnovljene stranke, SNS, ki prihaja nazaj, zaznala nekak, da bi vi ilegalne migrante kar v Kočevski rok poslali. Ja, tam je že bilo, to je bilo zaprto območje, ne, in bi nazaj naredili zaprto območje in dokler se ne bi aklimatizirali, ne bi tam gojili ovce, koze, krave in tako naprej. Ja, bi jim dal te ovce pa koze, bi kar zaprli Kočevski rok, pa preživite vi z medvedom. Ne, medvede gojili.
Vidva se kar hecita. Ven ne bi smel in bi tam noter ne bojo. Ne, ampak to je nekaj podobnega, sorry, k gulagi v Rusiji. Ma pa tako, ne, za prvi ideja. Gedo. Dejmo jih učijovski prag, ja. Še nekaj, ne, jaz verjamem. Ja, jaz verjamem, bom tako rekla. Ne, ja ne. Kakšne vejce tam skrivili imigranti. Ne, lejte, občine so na nogah, ne, smo bili priča prispevkom in pod podporo župana, da bodo oni sami to zrušili, če bodo tudi zgradili. Kaj pa je za vas, recimo, kot politika, veščega, izkušenega, že s celotno kariero za sabo, nekak prava rešitev, prava poteza? Enostavno, vse te imigrante, ki pridejo k nam, porint v države, ki so imele kolonialne tendence in ki so izkoriščali te države in te ljudi. Anglija, Francija, Nemčija, Belgija, Nizozemska, Španija, Portugalska, pa še kaj še sem spustil. Ne? Ne gre v kaj? Mi nismo imeli nobene kolonije, Slovence nismo nobenega ogrožali, nobenega nismo zauzemali in jemali vsega skupaj. Teli prašiči, zahodnoevropski, jo, zdaj mi smo denar pokradili, smo se nabasili, zdaj tle, vi imate pa tale sranje. Ven, ven, Evropska unija bo šla tako k hodiču in upam, da kmal. Se ima zelo mehna moč. Da jo boste odznotri izuničali. Kaj bomo pa pol? Ok, v redu, sam pol je treba imeti plan. Če gremo rušiti, pol je treba tudi znot graditi. Nove neuvrščene bi mogoče lahko postavili. Neuvrščene je uničil Drnovšek, bedak. Drnovšek je bil prvi, bil je zadnji predsednik neuvrščenih in potem je odstopil in ni Slovenije upeljal v to zadevo. Na nek način je bil, ko so bili neuvrščeni antipod, bom rekla, Evropski uniji, vsaj jaz sem to tako dojemala nekaj v tistih časih. Ne? Neuvrščeni so bili ne levo, ne desno, ampak nekaj svojega. In vlekli so denarje od enega enkrat, pa od drugega. Zmeri so dobivali dotacije. Kadar je rabila recimo Rusija kaj proti Ameriki, so napumpali nek denar, ki naj bi šel v Afriko, ampak tistega denarja je pol ostalo v Jugoslaviji. In potem, ko so Američani hodili kaj tazga, so naredili isto. In v Jugoslaviji, da je to ni kakšno, ne vem koga, svetobolje ali pa nek cviljenje, ampak dejstvo je, takrat so se gradile fabrike, danes jih ni več. Danes se gradijo tržni centri. Ja, tržnice, v tujih rokah seveda. Ne? Seveda. Gradile so se bolnice, danes se obnavljajo neke bolnice iz tistega časa. Gradila se je infrastruktura, zdaj bomo gradili, popravljali bomo na železniško postajo za 160 milijonov evrov. Resnično. Je pa kva se mi gremo? Ja. A folk je pa tiho, globoko diha, pa si misli po slovensk, sam da nav še hojiš, pa bo še hojiš. Pa bori se tudi za lastno preživetje, morda ni samo, da nihče ne želi nič narediti, ampak je nezmožen akcije, ker dokler nimaš sam kruha za namizo dati, potem se zelo, zelo težko zauzemaš za nek narodov blagor, pa za neko skupno dobro, pa kolektivno nezavedno, gospod Zmago. Kako boste omogočili Slovence, ko jih tako ljubite, boljše in dostojanstveno življenje? Kako bomo mogoče povzročili, da kakšna mlada mamica se hitreje odloči za materinstvo ali pa za več otrok, ki jih tako zelo krvavo potrebujemo, da navdo, ko ste sami rekli, črnci zavladali Sloveniji? Ja, takrat, ko se bo narod zbudil in začel razmišljati z glavo, ne pa da na vrat na nos vsem novim obrazom da glasove in jih dobi po glavi. So jih dobili enkrat, pa so jih dobili dvakrat, pa so jih dobili tretjič. In zanimivo je, slovenski pregovor prav, osu gre samo dvakrat na let. Slovenci smo šli že trikrat, pa bomo šli še petkrat. In dokler folk ne bo v svoji glavi skontal, kaj je prav, pa kaj ni prav, do takrat nam ni rešitve. In sej se bo zgodilo, čez 2 leta bomo globok dihali, vsi bojo globok dihali, ampak se bojim, da bojo tisto, tako kaj Cankar rekel, ne, v enem svojem, da je naš hrbet vajen biča in željan. Zdaj, dokler si vajen biča, enkrat popizdiš, pa reči, zdaj pa dost. Če si pa željan, je pa to že patologija. Takrat pa skloniš glavico, pa čakaš, da bo soseda bolj užgal kakor tebe. Nažalost smo na tej poziciji. Še več iskrivih vprašanj in njegovih zvitih odgovorov, pa takoj po oglasih ostanite z nami, vrnemo se čez nekaj minut. Pozdravljeni ponovno v oddaji Dobar dan Slovenija. Za nadaljevanje naše oddaje predlagam, da si pogledamo eno kratko izjavo gospoda Zmaga Jelinčiča, s katero je, tako kot vedno, razburil polovico Slovenije. Poglejmo.
tukaj le v Žalcu. Vendar kot kaže samo za Albance. Slovenski otroci se izpisujejo oziroma jih starši vozijo v druge vrtce. Kaj se je zgodilo? Starši so nas poklicali in so rekli, poglejte, kaj se dogaja. Uslužbenci, uslužbenke v tem vrtcu so dobile ustno komando, da se morajo naslednji teden začeti učiti albanščino. Pa kje mi živimo? Kje mi živimo, porka mizerija? A se bomo že enkrat zbudili, Slovenci? Ali se boste pustili jebati, tako kot so vas jebali do zdaj? Dajmo že enkrat reči teli plesavi vladi, da je nehal s tem sranjem in uničevanjem slovenskega naroda. Tukaj noter, najlepši vrtec, eden najlepših v Sloveniji, bo zdaj albanska enklava. Lepo vas prosim. Kam gremo? Kam gremo? Ta zadeva je resnična. Postavil sem se sicer pred ta vrtec, ki je najlepši tam v Žalcu, ampak nam so ljudje pisali, nam pišejo ogromno in pošiljajo podatke z imeni in s priimki. Lepo napiše, kdo je to. Ne, se ne skrivajo. Ne? Jaz ne povem tega, zaradi tega, da ne bi oni dobili kakšnih obiskov policajev. Ravnateljica laže. Ravnateljica laže. Vse zadeve so resnično laže. Edino zadeva je ta, da sem se postavil pred tist vrtec, ker je najlepši, ker je nov, zato, ker da se vidi, kaj se gradi, da se na vkljub vsemu nekaj naredi, potem se pa vse skupaj zlorablja. In tudi iz osnovnih šol v Žalcu starši jemljajo otroke ven in jih vozijo v šole po okolici. Ma kaj je, v Žalec prišlo, ne vem. Ja ne, kolonija, ma šipterjev je toliko, ja ogromno jih je, ogromno jih je in jih imaš v šoli, v razredih je manjšina Slovencev. Ja. Takole vam bom povedala. In še delajo pizdarije. Ja. Potem pa seveda naši dušebrižniki, ne, slovenski otroci, to je banda, oni pa tudi če s kakšnimi noži strašijo kaj tačega, joj, to so pa ubogi prišleki, ne vem koga. Nehimo že s tem. Dajmo se enkrat zauzemati za Slovenijo, za Slovence, pa za tiste, ki cenijo našo državo. Če pride sem, naj se obnaša tako, kot je treba. Ne? Tako, ja, se, smo navajeni, ti ljudje v Žalcu se obnašajo. Vse so, spoštujejo, zakone plačujejo, davke delajo. Te stari, stari šipterji, ja. Ta mladi pa ne. Ta mladi pa ne. Ampak to so pa generacije, samo dva vidva, ne, da generacije, ki prihajajo, so čist drugačne. Generacije v mojih časih, ja. Če sem ga jaz kaj srel, ja. Tam leto, sem dobil okoli 6-1, tako, tudi doma, da mi je še zid dal to drugo. Zdaj je to kaznivo dejanje. Zdaj je pa kaznivo dejanje, seveda, zato pa gojijo sami pederčki letaj okrog. Fantki pri 35 letih je doma, pri mamici, mami, dobro jutro, ura je, že 12 je ura, lepo prosim, mi boš naredila kavico, pri ogliček, pogrem pa jaz s mojim fantom na sprehod. To je to. To smo pa naše mame. Ko bi vi rešili? Ko imamo samo enega otroka in potem tega čuvamo, kot ker punči so našega očesa. Jaz sem rekel, da so 30-35 let stari. Jaz mislim, da tako starih otrok pa nimate v dve, ne? Ne, to pa ne. No, torej. Zmago, pred leti ste... Spomni se, da ste pred leti, bom tako rekla, razburjali, če rečem temu, zgodovinski milen s tem, da Slovenci po vašem oziroma po nekih zgodovinskih tezah niso Balkanci, oziroma, da so bolj podobni Avstrijcem oziroma nemškim, tem germanskim narodom. Ne, pa sem, jaz sem se, pa sem se, germanskih narodov. Ne, jaz sem se takrat... Veneti so. Ja, Veneti ne, sem, ne, tako, mi je bilo čudno, ne, to vaša poditev. Pa hočem vam sam povedati, da leta, kakor opazujem ta slovenski narod, ugotavljam, da imate morda celo prav. Slovenski, tako jaz menim, niso podobni Balkancev, sploh če omenjam recimo kulinariko, glasbo, folkloro, arhitekturo, vse to je vedno bolj podobno avstrijski in nemški, zato rečem arhitekturi in načinu življenja, tudi mentalnega in je različno. In sem ravno zadnjič brala tudi neki angliški časopis in je bilo točno članku to, da Slovenci niso ne Balkanci, ne Evropejci in da ne pripadajo nikomor, da gre za neko unikaten narod, neko unikatno raso. Vse sem jaz zmeri, jaz se zagovarjam venetsko tezo. Ne? Ja. In ta venetska teza je to, da smo bili tukaj že prej, že v bistvu smo avtohtoni na teh področjih. Zanimivo je, da te napisi v venetskem jeziku in tudi v etruščanskem jeziku se dajo prebrati
v slovenščini, če jemlješ ti slovenski jezik za osnovo. Zanimivo je, da imajo venetologijo, študirajo v Švici, študirajo v Italiji, v Nemčiji in tudi drugod. Pri nas tega nimamo. Ja, ampak po nas se je moglo biti zelo, zelo veliko, ne samo 2 Slovencev, Slovencev nikoli ni bilo več kot 1 milijon. Tudi danes nas ni več kot 1 milijon. Ostalo so prišleki. Ne? In to je, kaj jih je dobro vedel. Samo 1 milijon nas je. Pa pa naprej 1 milijon ne bo vpijočih. Ja, ne bo vpijočih. Pa tudi švicarjev, koliko pa je švicarjev, pa ko švicarjev vsi skole zelo rinejo, pa, a to pa tu zmešano. Švicarji so retoromani, osnovi, pol imaš pa nemško varianto, pa francosko, pa italijansko varianto. In a ni to kvečemu dobrobit? Ko se kulture premešajo, pa fino najdejo na nekem koncu, ki je seveda sposoben enega sodelovanja, dobre zakonodaje in seveda spoštovanja nivoja, ki so si ga zadali. Zakonodaje, napačna raba besede. Ja. Ja, ja, ker zakonodaja je, tega ni, ne? Je pa zakon. Skupek zakonov je zakonje. Več grmov je grmovje in tako naprej. A ne, da samo to naši slavisti tudi tega ne vejo, ker so... Stavek pa popet pa to, da se ne bova zopet zakačila. Ok, če so vse te premise tako zelo koristne in tako zelo dobre, kako da jih slovenstvo ne prepozna, gospod Jeliča? Nikoli niste bili deležni več kot 5% podpore v ljudcev. Kako pa to? Jaz sem enkrat izjavil, kaj mislim o večini slovenskega naroda in to še zmeri drži. Kako vas bodo nesramni. 5% pametnih je dovolj. Dovolj, da dobijo svoje, da dobijo svoje pozicije v parlamentu. 5% pametnih je dovolj. In s tem ste vi zadovoljni? Za začetek? Ja, za začetek. Potem pa vidimo, ne? Ja, tole bi vaš Sam to še, da povem, seveda. Apropo Švice, ne? Aha. Švica je narejena po kantonalnem vzoru, ne? In zdaj retoromani imajo svojo, in vsak svojo. Pri nas naši bedaki, ker zgodovine ne poznajo, niti ne vedo, da so je imela Slovenija znotraj Avstro-Ugrske 4 dežele. Koroško, Krajinsko, Štajersko pa Primorsko. Vsaka od teh dežela je imela status države. Ponovno potrjen leta 1804 in potem naprej. Pol so nam pa to vse vzeli, zbrisali, negirajo in tega se ne učijo. In takrat smo mi najboljše živeli. V času Avstro-Ugrske monarhije smo imeli Slovenci največ in najbolj urejeno. In to, ki pravijo, ja je bil ječa narodov, ni bilo slovenskega jezika. Ne mi lagati, jaz imam celo vrsto... Samo se je ponudil, gospod Jelinčič. Vem, ampak mislim... Cej se dobro držite za svoje leta. Treba dinati. Jaz sem moram reči, da z nekaj prijatelji iz Ugrca, da grem še kaj pit. Ja. No, in to je to zakonike iz tistega, iz časa, iz 19. stoletja, ali pa tudi tist edikt, ki daje našim deželam status držav iz leta 1804, je pisan v nemškem, v italijanskem in v slovenskem jeziku. Tega naši zgodovinari ne vedo, kaj šele naši umni pravniki, ker so še vse zajebali, če so se lotali. Tega segmenta stroke, ki pa vseeno tudi je zelo, zelo pomembna za držanje nekoherentne države. Dobro, cenjena kolegica, predajam še zadnje vprašanje. Tole bi vas sam še vprašala. Vemo, da so se pred parimi leti ločili. Ja. Ločitev je bila grda, nažalost jo je spremljala cela Slovenija. Sorry, tako je pač bilo. Ne? Ampak me zanima zdajle, kako gledate na nas ženske oziroma vas še vedno privlačijo pol mlajše ženske, ali tako rekel, iščete partnerico morda v svojih krogih intelektualnih, visoko bistrih in tako. Ali padate na to prvo ljubezen, na fizično podobo še vedno in tako naprej, ker vaša bivša žena je bila lepa, tukaj ne moram reči, da ni bila. Jaz imam neskončno rad ženske. Oh, hvala. In jih tudi zelo cenim. Ja. Vem pa, da nekatere so pa, med njimi so pa čudne, ne, ne bom kaj drugega rekel. Ampak jaz, res, da bi si iz svojega kroga zbiral kakšne dame kot sopotnice, bi bilo malo težko, ne? Pri teh letih je večina že pomrla. Ne? Joj, ne tako. Ja, ne no. Tako, ker ženske živimo dlje od moških. To je pa res, ja, to je pa res. Da... 7 let dlje živite. To se pravi, to se pravi. Bi vam lepo fajn sedla. No, malo. Pa lej, če ne morem jaz v posli hrkat, pa še ona zraven mene. To ne gre, ne?
To ne gre. Torej, še vedno mlado, frišno meso, najrajši, sveže to. Otrok pa ne bo več, upam, to smo pa zaključili, ne? Mislim, da bo kar dovolj. Ne bote tako, kot Al Pacino, pa kot 80-ih festivala, ne, to pa ne. Al Pacino, pa pa ugotavljal, ali je bil poštar, ali je bil vodovodar, ali kdo je bil. Ja, on je važen, da je strelil, vse ni vedel, da so bili slepi na boji že, a ne? Mislim, da je čas, da. Ja, slepi mi na boji bomo končali in v smehu tole današnje oddajo. Hvala vam, da ste nam namenili pozornost. Poglejte si ponovitev oddaje zvečer ob 22.20, tam nekje približno. Vidimo se poznova jutri na istem kanalu, ob isti uri, do takrat pa samo še nasvidenje Slovenija. In hvala dragemu gostu, tudi Trebi, voditeljica, iskreno hvala. Adio, živ.